Na državnem prvenstvu v šahu gluhih, ki je potekalo v Grižah pri Žalcu, je tudi letos blestel Bruno Glas, ki je znova ugnal vso konkurenco. Drugo mesto je zasedel Janko Brunčič in tretje Anton Marič. V ekipni razvrstitvi je slavilo Društvo gluhih in naglušnih Pomurja Murska Sobota. Tekmovanja se je udeležilo 5 ekip in skupno 27 posameznikov iz različnih društev gluhih in naglušnih iz Slovenije. V ekipnem delu so šahisti odigrali 5 krogov, v posamični konkurenci pa 9. Prvenstvo je organiziralo Društvo oseb z okvaro sluha Celjske regije v sodelovanju s Športno zvezo gluhih Slovenije. Za nemoten potek tekmovanja pa je skrbel šahovski sodnik. Vsako leto je konkurenca, ne. Sicer jaz sem bolj navajen igrati s svojimi vrstniki, slišeco skupino. Iskreno, tam je bolj težje nekaj. Tukaj pridem že vsako leto, zdaj sem že 4. leto sem že zmagal. Jaz zdaj prišel še Pavel, torej še drug mladinec, ne. Tako da z njim imam probleme, ne. Upam, da ga bom še naprej premagal. Drugače pa itak vsako leto isto, ne. Prve 3 kole je treba zmagati, 4. kolo recimo malo že težje, 5. tudi, pa samo še finiš. Zdaj že rutina ratam, ne. Prvo leto se spomnim, je bilo v Krškem, sem bil drugi. Na ekipnem sem vse premagal, na posamičnem pa mi ni uspelo enega premagati. Takrat sem bil kar razočaran. Naslednje leto sem pa zmagal, tako sem bil ful navdušen, res. Zdaj pa že nuje, da zmagam, ne. Moram braniti naslov. Bilo je izenačenje, izstopal Bruno Glas, pa še mogoče en njihov mladi igralec. Tu na tem turniru sem že dosegel, mislim, ka predlani, lani tako nismo igrali, sem bil isto drugi, mislim pa ga Glas bil prav tako prvi. Hvala za čestitke, tekma je bila sorazmerno težka, so dobri šahisti, zelo lepo pripravljeni, tako da smo se mogli kar potruditi. V ekipnem delu je 3. mesto zasedlo Mestno društvo gluhih Ljubljana, 2. mesto Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor, slavilo pa je Društvo gluhih in naglušnih Pomurja Murska Sobota. Ekipo sestavljamo Marič Marta, Marič Anton, Pajič Branko in jaz Brunčič Janko. Mislim, da je bilo precej izenačeno, družba prijetna, vse je tudi bolj to kot eno zabava, sprostitev, kot pa ne vem kako tekmovanje, ne. Na tem prvenstvu se udeležijo 4 šahovske ekipe gluhih Slovenije in 25 posameznikov. Mi smo igrali v ekipnem 5 krogov, posamezno pa bomo igrali 9 krogov v vsakem posamezniku. Mogoče bomo izbrali še kakšnega igralca, ki bo zapolnil našo reprezentanco, ki se bo udeležila na svetovnem prvenstvu gluhih v šahu ekipno, ki bo potekala v mesecu maju naslednje leto v Španiji. Bi pa rad izpostavil enega dobrega igralca, to je Bruno iz Krškega. Kljub svoje mladosti je najbolj inteligenten, talentiran v šahu, dobra perspektiva, da bi lahko krojil vrh šaha v Evropi med gluhimi. Imamo res nekaj dobrih šahistov tukaj,
še vedno pa imamo skromne kapacitete, da bi lahko naredili res kvalitetno reprezentanco, da bi se lahko merili naprimer z Bolgari, Hrvati, ampak imamo pa mlado ekipo, ki pa rabi čas, da dobi izkušnje in tekmovalno kvaliteto, da se lahko povzpnejo višje. Se spomnim našega pokojnega šahista Jože, ta je dolga leta krojil svetovni vrh šaha med gluhimi, bil je 4-kratni svetovni prvak v ekipno in enkrat posamezno. In gremo za njegovo dediščino in je res spoštovanje do njega in hodimo po njegovi poti in tekmujemo. Za doseganje visokih ciljev je zaslužen trener slovenske reprezentance gluhih in naglušnih v šahu. Že vrsto let se ukvarja tudi s treniranjem šaha pri otrocih s posebnimi potrebami. Danes pa dela tudi v šahovskem klubu Kostak Krško. Delam in danes v klubu, šahovski klub Kostak Krško, predajem v 5 šolam. Ena je tudi med ostalim, sodelujemo sa osnovno šolo Mihajla Rostohara, to je za posebne potrebe v Krškem. Čez življenje pa sem kar nekih rezultatov stvaril s tim otrocima. Eno tisti je pa posebno Bruno Glas. To je jedan fant koji je na ponos ne samo družini i ne sa šahovskom klubu, nego cijeli Sloveniji. Prvo je sjajan dečko, izjemno lepo uzgojen. Najboljši učenci Jurij Dalmatina, 9-letke sa 11-12 priznanje u raznim dejavnostima, od zlatne bralne značke do ne vem koga se. U šahu je pa igra za sve selekcije, za najveću selekciju šahovskog kluba Kostak Krško, za mladinske selekcije, tudi u reprezentanciji je, med ostalim je tudi u reprezentanciji gluhi. On je trenutno še vedno aktuelni svetovni mladinski prvak do 20 let, pa je kome 16 let star. On bo ne samo društva gluhi perspektiva, nego na apsolutno slovenskog šaha. On ni rekao zadnju besedu, sigurno, dela sa velemajstrom Kovačevićem. Neke malega še z mano, jaz smo velik na sami šahovnici nima kaj pokazati, jer je on mene že prerastel, ampak v psihološkom in takim podporama, odabira taktike, strategije, tu še vedno mu prav pride. Našli smo še enega sjajna dečka, Pavel Radeš z otočca Novo mesto. I on isto gre sjajno, napreduje. Imamo 2 fanta na prve 2 ploče, fantastično. Recimo, lani su bili daleč najboljša, Bruno je bio najboljša prva ploča, Radeš na drugi ploči. Medtem ozadnji smo šepali, nimamo širinu, to je problem, zelo je težko. Sam optimisti, pričakujem, da bomo tle na tem prvenstvu še najdli kakoga člana, da bi tu ekipu še malo okrepili. Na tekmovanju je sodelovalo tudi nekaj posameznic, ki svojo igro kažejo izjemno raven šahovskega znanja. Sem članica Ljubljana, mestna Ljubljana. Včasih igram šah v klubu. Ja, od te tekmovanja že sem hodila 3-krat, tretjič sem že malo privadila, kako se igra tukaj. Kakšne discipline imajo. Nažalost je zelo malo žensk. Škoda, jaz bi rada videla, da bi čim več žensk igrajo šah. Posamezno imamo 3 ženske, ekipno pa 2 ženske. Nekateri so bili na tekmovanju prvič, a so kljub temu pokazali veliko znanja in dosegli odlične rezultate.
Tukaj sem dejansko prvič, ker prav šah sem treniral v osnovnih šolskih letih skupaj z dedkom, ki me je to tudi naučil navado in po 20 letih zopet šah treniram. Bila je zelo močna ekipa, moram tem priznati, da prvič mi je kar v redu šlo, no nisem pričakoval neke višje rezultate, ampak glih polovica zmag, polovica izgube, tako da je bilo glih v redu. Za organizacijo in nemoten potek tekmovanja je skrbel sodnik, ki je ob tem izpostavil tudi nekatere posebnosti in razlike pri tekmovanju gluhih v primerjavi s tekmovanjem slišečih šahistov. S strani sodnika in igralcev se pričakuje več strpnosti, pa razlika je mogoče v tem, da ne smejo imeti aparatov, se pravi, glih zaradi tega, da ne bi kdo kaj si pomagal, treba biti pozoren, da odstranijo. To je pa bistvena razlika z igralci, ki slišijo. V tekmovanjih je treba odstraniti telefone, pametne ure in pa isto slušne aparate. Iskrene čestitke najboljšim za odlične dosežke. Vsem tekmovalcem, ki se bodo od 6. do 15. maja udeležili svetovnega šahovskega prvenstva gluhih v Španiji, pa želimo uspešne priprave.